Torej, moja raziskovalna skupina je trenutno najbolj povezana z raziskavami prvih galaksij, ki so nastale v vesolju. Tukaj gledamo daleč nazaj v vesolje, ga vidimo, ko je bilo samo kakšen procent današnjega časa staro in vidimo galaksije, kako so nastajale, in potem na podlagi tega lahko sklepamo, kako je kasneje tudi nastala naša galaksija, Mlečna cesta. Torej, najbolj ponosna od mojih raziskav sem vsekakor na raziskavo, ki smo jo pred kratkim opravili, ampak to raziskavo nisem opravila jaz, jo je v bistvu opravil moj doktorski študent pod mojim mentorstvom, in prav ta študent je odkril galaksijo, ki je od nas oddaljena 13,1 milijard svetlobnih let. Torej, vidimo jo kot galaksijo, ki je nastala pred 13,5 milijardami let. Ta galaksija nam je omogočala mnoge raziskave o nastanku prvih galaksij in predvsem nam omogoča direkten pogled v vesolje, kakršno je bilo na samem začetku. Pri galaksijah najbolj zanimive, vsaj iz mojega raziskovalnega področja, so vsekakor tiste, ki jih vidimo, ki so nam dale vedeti, da so zvezde začele nastajati prej, kot smo sami mislili, in tiste, ki nam govorijo, da bo treba spremeniti modele. Torej, kar dosti teh galaksij, nekatere imajo sorazmerno normalne lastnosti, ampak vidimo pa dosti galaksij, ki so zelo drugačne od naših. In te so najbolj pomembne za to, da raziskujemo, kakšno je bilo vesolje takrat. S študenti večinoma opravljamo opazovanja in analize s pomočjo teleskopov v Havajih in pa tudi v vesolju. Veliko uporabljamo Hubbleov vesoljski teleskop, Spitzerjev vesoljski teleskop. V bodoče se pa tudi že pripravljamo, kajti smo v skupini, ki uporablja tudi James Webb, ki bo uporabljala James Webb Space Telescope. Dobili bomo podatke kot eni od prvih na svetu, in zato so te priprave kar že v polnem teku. Torej, teleskop je bil narejen z glavnim namenom, da opazuje med drugim tudi prve galaksije, in tako bo dosti časa namenjenega temu, da opazujemo te prve galaksije. V nasprotju z Hubbleom, ki je pretežno delal slike, pa ima ta novi teleskop kar 4 inštrumente, in vsi od teh so zmožni narediti spektre. Torej, lahko izmerimo, koliko elementov, kakšne kemijske sestavine imajo galaksije, pa tudi planeti izven našega Osončja. Torej, ne bo seveda opazoval samo prvih galaksij, ampak ogromno drugih stvari. In tukaj je res teleskop, ki je v bistvu direktno povezan z mojim raziskovanjem, in od tega si ogromno obetam. Torej, nekako vemo, kaj bomo videli, ampak tisto, kar bo pa najbolj zanimivo, je pa to, kar si sploh nismo predstavljali, da nam bo ta teleskop dal.